Ste spremljali vzpon in sijaj zgodnje Blatenske Slovenije? Po padcu pod madžarsko oblast se je zgodovina tega prostora zazdela končana. A ni bila? Pridružite se nam v drugem delu, kjer bomo raziskali najbolj vztrajno skrivnost slovenske zgodovine. Kako se je ime Slovenija kljub vladavini tujih kraljev še stoletja ohranjalo na uradnih listinah, v naslovih vladarjev in v zemljevidih samega Ogrskega kraljestva. Odkrijte vojvodinje vse Slovenije, spoznajte slovenski okraj Totsak in sledite sledovom slovenskega jezika vse do vrat današnje Bratislave. To je zgodba o uporu identitete, zapisani v pergamentu, kamnitih spomenikih in krvi naših prednikov. Če ste zamudili prvi del, ki prikazuje vzpon te zgodnje države, ga poiščite med prejšnjimi videi. Na kratko pa, v prvem delu smo spoznali, kako je Blatenska Slovenija od 6. stoletja naprej cvetela kot močno jedro slovenske državnosti okoli Blatnega jezera in porečja reke Zale. Sledili smo vladarjem, kot so veliki knez Dobreta, uporniški vojvod Ljudevit, graditelj Pribina in slovenski jezikovni zagovornik knez Kocelj. Pričali smo o prvem zapisu imena Slovenci leta 860 in končali z madžarskim upadom v 10. stoletju, ki je slovensko politično neodvisnost končal. A kakšna je bila usoda te dežele in njenega imena pod novo oblastjo? Na prelomu 10. in 11. stoletja je na ostankih slovenske Panonije ter sosednjih ozemljih zraslo Ogrsko kraljestvo pod dinastijo Arpadovcev in kraljem Štefanom I. Ta preobrazba ni pomenila zamenjave prebivalstva, nasprotno. Večinsko prebivalstvo novonastale države so še naprej predstavljali Sloveniji. Na vzhodu predniki današnjih Slovakov, na zahodu, zlasti v nekdanji Panoniji, pa naši neposredni predniki, panonski Slovenci. Madžari so predstavljali vladajoči sloj, vojsko in administrativno elito, a podlaga kraljestva, kmetje, obrtniki, meščani, je bila v veliki meri slovenska. Ta demografska resnica je ključna za razumevanje vztrajnosti slovenskega imena. Napetosti med novim Ogrskim kraljestvom in svetim rimskim cesarstvom niso ponehale. Jeseni 1051 se je cesar Henrik III. Odločil za velik vojaški pohod na Ogrsko. Njegovo silovito vojsko so sestavljale čete iz vseh kotov cesarstva: Bavarci, Langobardi, Sasi, Švabi, Franki in, kar je za nas najpomembneje, zvesti gorotanski Slovenci. Ta koalicija je prečkala Gorotan in udrla na Ogrsko, a uspeha ni dosegla. Hudourniški dež, pomanjkanje hrane in gverilska taktika Madžarov, ki so se izogibali odločilni bitki, so prisilili cesarjevo vojsko na ponižen umik. V naslednjih desetletjih so obmejni spopadi med Ogri na eni ter Bavarci in Gorotanci na drugi strani ostali krvava vsakdanjost. A sredi tega političnega in vojaškega vrenja se je zgodilo nekaj izjemnega. Ime Slovenija se ni izbrisalo. Kljub madžarski politični nadoblasti je preživelo in celo cvetelo v jeziku diplomatike, uradnih dokumentov in kraljevih naslovov.
Dokazov za to imamo prepričljivo mnogo in vsak nosi pečat avtoritete. Najbolj presunljiv je kraljevi dokument iz leta 1091. Ogrski kralj Ladislav I. je pisal pismo opatu Oderiziju v slavni samostan Monte Cassino. V tem pismu, ki nosi vso težo državnega akta, kralj jasno piše o Sklavoniji ali Sloveniji. Pomen je ogromen. Kralj, vladar države, je nedvoumno poznal in v uradni komunikaciji uporabljal ime dežele, ki jo je, po lastnih besedah, skoraj v celoti pridobil, Acquisivi. To ni bilo ime neznanega podeželskega predela, temveč ime dežele, ki jo je kraljeva vojska osvajala in vključevala v svoje kraljestvo. Tukaj je prevod ključnega odlomka tega kraljevega pisma, ki govori sam zase. Če trenutno ne moreš ukrepati neposredno, potem mi vsaj preko odposlanca, ki mi ga bo poslal papež, sporoči, kaj in na kakšen način želiš. Kmalu boš lahko deloval s sosednjimi ozemlji, saj sem že skoraj v celoti pridobil Slovenijo. S tem pismom ti potrjujem, da bo veljavno karkoli, kar bodo naši ljudje želeli ponuditi kjerkoli na Ogrskem, v Meziji ali Sloveniji. Ta citat je zgodovinsko zlato, razkriva nam dve ključni resnici. Reka Drava je ostala pomembna meja. Del Slovenije vzhodno od Drave, na levem bregu, je bil že stabilno vključen v Ogrsko. Tisti del zahodno od Drave na desnem bregu pa se je še vedno imenoval Slovenija in vanj so kraljeve čete šele prodirale. Ime Slovenija je bilo dovolj pomembno in uveljavljeno, da so ga uporabljali v kraljevi korespondenci z najvišjimi cerkveni dostojanstveniki Evrope. Nasilje na tem obmejnem območju, ki je ločevalo slovenske in madžarske interese, je bilo neusmiljeno. Med letoma 1125 in 1127 so madžarski upadi dosegli takšne razmere, da je bila gorotanska mejna grofija povsem opustošena. Solnograški nadškof Konrad I. je bil prisiljen skleniti ponižujoč mir z ogrskim kraljem Štefanom II., da bi zaščitil svoje podložnike, prebivalce, med katerimi so bili tako Bavarci kot Slovenci, pred madžarskim ropanjem, požiganjem in odvzemanjem živine. A kljub temu je ime Slovenija kot upravni pojem preživelo še stoletja, še več, celo utrdilo se je. Konec decembra 1161 je cesarski notar Burkhard v svojem poročilu zapisal, da je potoval skozi Koroško, Kranjsko, Istro, 2 marki in druge dele Slovenije na Ogrskem, kjer je zbiral vojaške in denarne prispevke za cesarja. To je neizpodbiten dokaz, da so bile še sredi 12. stoletja na Ogrskem številne slovenske županje ali komitati, ki so jih skupaj imenovali Slovenija, Sklavenija. Edino logično pojasnjevalno ime te Slovenije je zgolj Blatenska Slovenija, saj so se omenjene županije razprostirale prav ob Blatnem jezeru. V 13. stoletju je ta koncept dobil še večjo težo. Leta 1257 se v virih pojavi Štefan, ban vse Slovenije in kapitan dežele Štajerske. Ta naslov kaže na obstoj velike formalizirane upravne enote z imenom Totius Sclavoniae, vse ali celotne Slovenije, ki je neposredno mejila na Štajersko.
Zagotovo je obsegala precej širši prostor, vendar natančne meje ostajajo skrivnost zapisa. Toda skrivnost se razkriva z vstopom močnih žensk in moških, ki so nosili ta naslov z veliko črko. Resničen obseg vse Slovenije razkrivajo šele viri, ki nas popeljejo v svet ogrskih dvorov in močnih vladarjev. Leta 1293 stopi na oder zgodovine Tomasina Morosini, vojvodinja vse Slovenije in primorskih delov. Kot mati ogrskega kralja Andreja III. Je imela ta vojvodinja neizmeren vpliv in je vladala sedežem v Zagrebu in Požegi. Njeno oblast je njen sin, kralj Andrej III., leta 1295 še razširil, zato si je nadela še bolj veličasten naslov. Vojvodinja vse Slovenije in upraviteljica krajev to stran Donave vse do morja. Ta naslov jasno določa, da je njeni celotni Sloveniji pripadalo ogromno ozemlje od reke Donave vse do Jadranskega morja, prostranstvo, ki je daleč presegalo ozke meje današnje regije Slavonije. Leta 1300 je bil z istim dostojanstvom naslovljen tudi vojvod Albert, vojvod vse Slovenije in knez Požege. Kaj pa je dejansko zajemala ta vsa Slovenija pod njihovo prisotnostjo? Analiza zgodovinskih dokumentov kaže, da je bila njihova sodna in upravna oblast segala tudi čez reko Dravo v jedro nekdanje Blatenske Slovenije in sicer v naslednje ključne županje. Železno županjo, ozemlje današnjega Porabja in severnega Prekmurja, Zalsko županjo, območje okrog Blatnega jezera in reke Zale vse do Velike Kaniže, Šomoško županjo, razprostirajočo se od južnega dela Blatnega jezera do levega brega reke Drave, Baransko županjo z mestoma Peč in Mohač. To so bila ozemlja, kjer se je slovenski jezik in vsakdanje življenje ohranilo še stoletja po uradni madžarski osvojitvi. Vse naštete županje se nahajajo na levem bregu reke Drave in niso nikdar bile del medrečne Slovenije ali bezjaške Slovenije. To pomeni, da je pristojnost funkcije slovenskega vojvoda ali slovenskega bana v določenih obdobjih segala tudi čez reko Dravo v Blatensko Slovenijo. Neposredno in nedvoumno povezavo med imenom ter geografijo pa prinaša konec 14. stoletja. Okoli leta 1399 ali 1400 je letopisec cesarja Žige Luksemburškega Ederhard Windeke zapisal, da je cesar potoval skozi slovensko deželo ob Blatnem jezeru do Presburga ali Bratislave. Tukaj imamo neposredno povezavo. Windeschland oziroma Slovenija von der Platensee, kar pomeni ob Blatnem jezeru. Jasno je, da gre za Blatensko Slovenijo. To ni posredno sklepanje, temveč ekspliciten zapis. Leta 1412 je tudi sam cesar Žiga Luksemburški potoval z Ogrske skozi Slovenijo do Ljubljane. Njegova pot je torej vodila iz Ogrske skozi jasno določeno Slovenijo. Očitno prav to, Blatensko, preden je prišel na Štajersko in nato na Kranjsko, kot sta se tedaj uradno imenovali obe deželi. A kje so se ohranili najbolj živi in organizirani sledovi te slovenske prisotnosti? Odgovor najdemo v cerkveni upravi, ki je pogosto bolj vztrajna od posvetne. V železni županiji
v današnjem Porabju in delu Prekmurja, je gjurska škofija že v 12. stoletju za območje z močno slovensko poselitvijo ustanovila poseben cerkveni okraj, imenovan Tocak. To madžarsko ime pomeni slovenski okraj. Ta je obsegal ozemlje med rekama Mura in Raba. Sosednja Zalska županja okrog Blatnega jezera je spadala pod pristojnost Svete Cerkve slovenske Zagrebečke. Pazite, ne Zagrebške, niti Zagrebačke, temveč Zagrebečke. V njenih uradnih zapisih se za del današnjega Prekmurja uporablja latinski izraz Districtus Transmuranus, kar pomeni okraj onstran Mure. Ta latinski termin je neposredni in nedvoumni prednik današnjega slovenskega imena Prekmurje. Pomembnost tega poimenovanja se potrjuje še leta 1780, ko se ime Districtus Totensagiensis kot slovenska okroglina prvič pojavi prevedeno v slovenščino na naslovnici pomembnega verskega dela lekcionarja Mikloša Kuzmiča. Od 16. stoletja dalje se ime Blatenska Slovenija v posvetnih virih postopoma reči, a nikoli popolnoma ne izgine. Po katastrofalnem ogrskem porazu s Turki v bitki pri Mohaču leta 1526 se je obramba imperija reorganizirala v obsežno vojaško krajino. V njenem okviru se je pojavila tudi slovenska meja, s središčem pri Varaždinu, vendar je bila to že nova vojaško-upravna entiteta povezana z drugačnimi obrambnimi potrebami. A spomin na staro ime je ostal živ v zavesti ljudstva. Najbolj oseben in ganljiv dokaz za to nam poda leta 1715 prekmurski pisatelj in duhovnik Franc Temlin. V pismu nemškim pietistom je z vso odločnostjo zapisal: "Moja rodna dežela se imenuje Sklavonija oziroma Slovenija." Poudaril je, da leži ob meji spodnje Ogrske proti zahodu med Štajersko in Ogrsko in da se del železne županje še vedno ponaša s tem imenom. Pomembno je, da Temlin ni govoril o Slavoniji na Hrvaškem, temveč je jasno in natančno mislil na ostanke Blatenske Slovenije v okviru Ogrskega kraljestva, katerega jedro je bilo takrat že njegovo domače Prekmurje. Ta vztrajnost identitete se je soočala z neusmiljeno realnostjo. Blatenska Slovenija je bila v novem veku izpostavljena dolgotrajnemu načrtnemu in sistemskemu procesu pomadžarjenja. Ta proces je počasi in vztrajno zajemal vsa njena nekdanja jedra: železno županjo, v Porabju in Prekmurju, Zalsko županjo okrog Blatnega jezera, Šomoško županjo in Baranjsko županjo. Posledica je bila žalostna, a predvidljiva. Slovensko govoreče prebivalstvo se je skrčilo na majhne odporne otočke, danes so to Prekmurje v Republiki Sloveniji, jugozahodni del Porabja na Madžarskem in majhen del Baranje na Hrvaškem, kjer se današnji prebivalci večinoma identificirajo kot Hrvati, čeprav so njihovi predniki nekoč večinsko govorili slovensko. Blatenska Slovenija nikoli ni bila obrobje ali stranski pridih slovenske zgodovine. Bila je jedro,
politično, kulturno in jezikovno središče, ki je svojo težo in pomen ohranilo še dolgo po izgubi neodvisnosti in samostojnosti. Njena zgodovina ni le zgodba o izginotju, je predvsem zgodba o vztrajnosti. Dokazuje nam, da ime Slovenija ni mlado in tudi, da to ime stoletja je odmevalo v dvorcih ogrskih kraljev, v naslovih vojvodov in banov, v cerkvenih listinah in v pisnih potopisih in to dolgo, dolgo preden je postalo ime naše moderne države. Ta zgodba krči občutek časa in razkriva globino naših korenin. Ime Blatenske Slovenije je morda izginilo iz političnih zemljevidov, a ni izginilo iz zgodovine, iz jezika in iz spomina. In v tem spominu leži njegova trajna moč.